5, 70 metrov, levo 3, levo 3, čez prevoj po desni, ravno 40 metrov, levo 4, v desno 3, dolgi minus, levo 4, v desno 3, dolgi minus, 30 metrov, desno 3, minus, v levo 3, dolgi, dolgi, levo 3, dolgi, dolgi. Levo 5, 50 metrov, pa v križišču levo 3, v križišču levo 3, 70 metrov. Levo 5, 50 metrov, pa desno 5, 100 metrov, pa most, desno 5, 50 metrov, pa levo 5, full 200 metrov, levo 5, full 200 metrov. Drži se, stari. Ja, ja. Stoj, ne še tu not, ne še tu not. Aquaplaning, stari. Ja, tole danes je zelo, pač zgodilo zelo hitrem delu. Bila je peta prestava, hitrost. Bili se da okolo 120-130 km na uro, tako da pač vzeli je zadnji konc aquaplaning. Klasična doživljena nesreča. Pač čudno nekaj je bilo, ki je bila čista ravnina, tako da jaz se še spomnim, ker mi je Merč mi je rekel, jaka drži se. Potem pa še spomnim se, ki je tudi prejem sva zdrsila, ker pač mokra trava v jak, je rekel samo v jak. Tako da pač se tako po sekvencah se spomnim pač na srečo. Zgodi se tako hiter, da pač jaz sem se spomnim zlezek držal, naenkrat sva bila že počest. Tako da pač ni bilo praktično storiti kaj Merč. Je volan naril na kontra s tisto gas, ko se tudi spomnim, tako da samo ni bilo pač rešitve. Vse pa pač zavedamo, samo vsemu se zavedam, s čim se ukvarjam.